Lepo pozdravljeni. Prejemnica naziva inženirka leta 2022 je Rosana Kolar, diplomirana inženirka strojništva in letalska mehaničarka v podjetju Adria Tehnika. Letošnji izbor je bil jubilejni peti in je del projekta Inženirke in inženiri bomo. Med 10 letošnjimi nominirankami sta bili tudi Ana Kavčič iz Novomeške Krke in Lara Topol, zaposlena v jedrski elektrarni Krško. Glavni namen projekta je spodbujanje mladih za študij na področju naravoslovja in tehnologije. Pobudnica natečaja inženirka leta Medeja Lončar je svoj nagovor začela z vprašanjem. Zakaj ne bi bilo nekoč v bližnji prihodnosti poklicno razmerje med inženirkami in inženirji 50-50? Takšno, kot je v naravi, po strukturi rojstev. Med inženirji na svetu je danes le 16,5% žensk. V Sloveniji se na STEM študije vpiše na 2 dijaka, 1 dijakinja. Ko otroci dobijo nalogo narisati človeka, ki opravlja inženirski poklic, skoraj po pravilu narišejo moškega. Izbor inženirka leta v ospredje postavlja osebe, ki so svojim delom in osebnostjo zgled in navdih mlajšim generacijam deklet, da se bodo lažje odločale za obetavne inženirske poklice. Izbor smo zasnovali na razumevanju, da večina deklet, ki izberejo inženirske študije, tega ne stori zato, ker so slišale dobre stvari o inženirstvu v svojem vsakdanjem življenju. Na STEM študije se vpišejo, ker jih je oseba, ki jih zaupajo, učitelj, svetovalec ali sorodnik, usmerila v to. Za vse ostale je potrebno poskrbeti, da v njihova življenja pridejo informacije, kaj inženirji in inženirke naredijo dobrega za družbo in svet. Vse več zanimanja za inženirske poklice med mladimi dekleti pa potrditev, da se premikamo v pravo smer, dodaja. Inženirke imajo v podjetjih, v katerih delajo, pomembno vlogo. Sodelujem tako pri optimizaciji računalniških sistemov kot pri raznih nadgradnjah. Pomembna vloga je pa tudi žensk v Krki, ker mislim, da je eno izmed podjetij, ki ima zelo uravnovešeno razmerje med spoli na različnih položajih, pa naj bo tu položaj na nivoju srednjega kadra kot višjega kadra. Naprimer, če gledam samo svoj sektor, je direktorica ženska, ki super vodi to službo, tako da vse pohvale. Ana Kavčič tako učinkovito združuje poznavanje proizvodnje zdravil in farmacije z znanjem informatike. Mislim, da je moj doprinos zelo velik, zaradi tega, ker poznam proizvodno in vem te posebnosti, ki jih je treba upoštevati pri razvoju sistemov. In mislim, da brez tega osnovnega znanja, ki sem ga pridobila v proizvodni dela, ne bi mogla kompetentno upravljati. Pa še inženirsko vprašanje za našo sogovornico, v katero smer gre razvoj na njenem področju dela. Krka ogromno dela na digitalizaciji svojih procesov, torej da bojo računalniško vodeni vsi sistemi plus vse podporne službe, tako da razvoj gre predvsem s razvojem tehnologij, kot jih imamo tudi v ostalem svetu, torej da bojo računalniki večjo mero doprinesli v temu razvoju oziroma v temu delu področja tudi. Jedrska elektrarna Krško sodi med najvarnejše elektrarne na svetu. Nam iz prve roke zagotovi Lara Topol, inženirka, ki se zelo dobro spomni, kdaj je prvič prestopila prag elektrarne. Prvi dan, ko sem vstopila v nuklearko, je bil en strokovni izlet. Kot štipendistica so nas povabili, da se ogledamo prostore in tehnološke prostore nuklearne elektrarne Krško. In mi je bilo res na prvo tako malo, bi rekel, scary, ne? Zaradi tega, ker nismo navajeni tudi na televiziji gledati recimo takšna okolja, kot bi bila nuklearna elektrarna, ampak obenem me je tudi tako fasciniralo in sem se tudi razmišljala takrat, pa jaz bi res lahko tle po končani fakulteti delala naprej. In danes dela, še več, je vodilna inštruktorica osebe proizvodne v elektrarni in tako opravlja eno najodgovornejših nalog. Moja trenutna vloga je vodilni inštruktor proizvodnje obratovalnega osebja nuklearne elektrarne Krško in v bistvu vso to znanje in izkušnje, ki sem ga pridobila čez učenje in prvo licenco reaktor operaterja, tudi čez obnovitev licence, pa še naprej čez samo delo v komandni sobi, katerega sem opravljala 5 let,
dodatne izkušnje, dodatne licence za glavnega operaterja. Vse to je v bistvu potem se zbralo in lahko jaz opravljam danes svoje delo, te izkušnje in znanje prenašam s svojim timom inštruktora tudi naprej na nove generacije operaterjev, tudi osvežimo znanje te starim generacijam operaterjev, ko vemo, da znanje treba osvežiti kdaj pa kdaj, vedno beži iz glave. Tako da to je eno družbeno odgovorno delo, ko vemo, da je nuklearna elektrarna Krško zelo pomemben objekt za v bistvu infrastrukturo, ne samo ene, nego celo dveh držav, kajti je skoraj petina elektrike v Hrvaški in več kot ena petina elektrike v Sloveniji pridobljena iz nuklearne elektrarne Krško. Lara nam zaupa, da ko pove, da dela v NEK-u, so odzivi ljudi zelo različni. Izpostavi pa, da je na svojo zdajšnjo vlogo, ona ji pravi poslanstvo, zelo ponosna. Kajti sem tudi po eni strani ambasadorica nuklearne energetike, zelo se trudim s svojim PR službom iz nuklearne elektrarne Krško, smo tako prisotni tudi v medijih. Vse pa v upanju, da bo v bistvu nuklearna energetika, kot je že doživlja v Evropi, doživela tudi eno renesanso v Sloveniji. Miha Bobič, predsednik projekta Inženirke in inženirji BOMO, pod okriljem katerega poteka izbor Inženirka leta, je v nagovoru izpostavil, da inženirke orejo ledino tam, kjer prej ni bilo sadu. Delujete na zelo različnih področjih in večkrat orjete ledino. Pa vendar, hvala vam, ker svojim zgledom dajete zgled, pogum mlajšim generacijam, da se odločijo za inženirski poklic. Ko bom velika, bom letalski mehanik, pa je mami kot majhna deklica dejala letošnja zmagovalka izbora. Opravlja delo letalske mehaničarke in kako zaznava svojo vlogo v podjetju. Zagotovo sem član ekipe, zaradi tega, ker fantje me sprejmejo, mi pomagajo, mi delijo svoje znanje, poskrbijo zame, preverjajo, če sem v redu, včasih, kam res nekaj ne gre in tam mečkam v koto za vogalom. In kaj pomeni naziv Inženirka leta 2022? To je zame neke vrste priznanje, da jaz in vsi okoli mene delamo nekaj prav, da prepoznajo nekaj v meni. In kaj bi kot prva med enakimi sporočila dekletom, ki se še odločajo, ali bi vstopila v svet inženirstva? Če so vaše želje oziroma vaše sanje tisto nekaj, kar prihaja iz globine, pozabite okolico. Okolica ni pomembna, zaradi tega, ker vsi ljudje, ki pravijo, da to ni za vas, to ni vi, to niste vi, to vam ne bo uspelo. Govorijo iz lastnih izkušenj, ker nikoli niso imeli dovolj poguma, da bi uresničili svoje sanje in šli za svojimi cilji. Prestižni kipec je izročila predsednica države Nataša Pirc-Musar, ki je v nagovoru izpostavila, da je skrb za talente naša skupna odgovornost. Stereotipi in predsodki o moških in ženskih poklicih so škodljivi, zato moramo najprej vsak sam ter na to tudi kot družba poskrbeti, da postanejo del preteklosti. Zgledujmo se po tistih, ki premikajo meje. Vse nominiranke, še posebej pa nagrajenka, so gotovo vzgled, kako premikati meje. Poznajo dober recept, ki mu je vredno slediti. O svojem delu, ki ga razumejo kot poslanstvo, pravijo, nobena ovira ni previsoka, v znanju je moč. Niti en dan ni enak drugemu. Žene me neskončna radovednost. Za drugačnost potrebujemo pogum. In v zadnjem obdobju mladi premikajo stereotipne meje, saj je vse več zanimanja za inženirske poklice. Priložnosti je ogromno, podjetja bi rasla hitreje, če bi imela dovolj inženirjev in inženirk. In v tem je zdrava pamet, da dejmo pogledati, kdorkoli je nadarjen, da lahko ga usmerimo v ta poklic, mu pokažemo, mu prinesemo delo inženirjev v njihova življenja. Ker raziskave kažejo, zakaj se mladi ne vpisujejo na tehniške fakultete. Ker sploh ne vedo, kaj inženirji delajo dobrega za družbo in svet. In je naša naloga odgovornost, da jim to pokažemo. Zato si moramo v širši regiji in državi prizadevati, da privabimo še več deklet k inženirstvu. Res je, navdušeni smo nad tem. Pravzaprav samo še čakamo, da dekleta, ki smo jih navdušili na gimnazijah,
so generacijsko malo pred tem, da bo katera od njih jutri že stala na odru. To z veseljem pričakujemo in veseli nas tudi podatek, da število točk, s katerimi se mladi vpisujejo na tehniške fakultete, v Sloveniji glede na rezultate mature, da raste. To pomeni, da se študenti, ki so sposobni se učiti, ki imajo radi znanje, da se vpisujejo v vedno večjem številu, v vedno večji meri, tudi na tehniške fakultete in da inženirski poklic ponovno dobiva tisto veljavo, kot jo imel včasih. Če se spomnimo, včasih je na zvoncu pisalo ime priimek, dipl ink. Brez poguma zagotovo ne gre. Štejeta najprej ambicija, želja, da se odpraviš v neznano. Na področje raziskovanja in preučevanja meni Emilija Stojmenova Duh, ministrica pristojna za digitalno preobrazbo. Navzoče je nagovorila kot nominiranka prve generacije izbora inženirka leta. Radovednost, sočutje, ustrajnost, vse to so danosti, ki jih imamo inženirki in inženirji. Ampak pot do uspeha ni preprosta. Prirojene danosti običajno ne zadoščajo. Potrebujemo nekaj več. Delila bi z vami, da sem sama imela podporo enega zvestega spremljevalca, enega strica iz ozadja. Ta me je podpiral, mi je stal ob strani, me kritiziral, tudi je pomagal takrat, ko sem potrebovala samozavest in pogum. In ta moj stric iz ozadja, ki me nikoli ne zapusti, se imenuje znanje. Točno tega strica iz ozadja imamo vse inženirke in inženirji in ravno to je ta naša moč, ki nam jo nihče in nikoli ne more vzeti. Letošnja prireditev je postregla z novostjo. V sodelovanju z Eight Manufacturing in Spirit Slovenija so postavili na ogled razstavo Inženirski Expo. Sklop 7 prebojnih izdelkov slovenske proizvodne industrije, dosežkov slovenskega inovacijskega ekosistema. Svoje izdelke so razstavila podjetja Danfo Strata, Futona, KLLS Ljubno, Devisoft, Blaj, RLS Merilna tehnika in ETI. V 5 letih, odkar poteka izbor, so v spredje postavili 50 žensk inženirk. Te si kot ambasadorke predvsem prizadevajo, da bi se za inženirske poklice odločalo čim več deklet. Univerza Novo mesto ni zgolj kovnica talentov in akademskega znanja. Je tudi prostor, v katerem se izmenjujejo zamisli in dobre prakse. Slednjemu smo bili priče ob koncu minulega leta na razvojnem forumu Dolenjske bele krajine, ki sta ga pripravila Akademija finance ter gospodarska zbornica Dolenjske in bele krajine. Na srečanju so med drugim razpravljali o energetiki, ali potrebujemo znosne cene elektrike in dodatne transformatorske postaje. Vprašanje, ki je za tukajšnje regijsko gospodarstvo, sploh v današnjih razmerah strateško pomembno. V zgodbi, ki sledi, boste videli povzetek najbolj ključnih izhodišč. Elektro Ljubljana je največje podjetje za distribucijo električne energije v Sloveniji. Na območju srednje jugovzhodne Slovenije, to obsega več kot 6100 kvadratnih kilometrov, električno energijo zagotavljajo več kot 348 tisočem uporabnikom omrežja. Temeljne dejavnosti družbe so upravljanje, vodenje in obratovanje distribucijskega sistema ter vzdrževanje, izgradnja in obnova elektrodistribucijske infrastrukture. A ravno pri slednjem se zatika. Gospodarstveniki na Dolenjskem in v Beli krajini ocenjujejo, da vse skupaj poteka prepočasi in da se v obnovo elektrodistribucijske infrastrukture praktično ne vlaga. Evropa je nam pomagala občinama povsem z cestami, z širokopasovno mrežo optika, z kolesarske steze, vodovodi, plinom, vse razen elektroinfrastrukture pa nimamo. Zdaj, zakaj je nimamo, ne vemo. Zdaj, če bomo gradili jedrsko, pa nimamo infrastrukture, ne vemo, kam bo to šlo, ne moremo postavljati sončnih elektrarn in tako naprej. In
Sam en primer, naprimer, 15 let se je nekje rabilo časa, da smo postavili eno transformatorsko postajo v Dobruški vasi, ki napaja Šentjernej brez pomoči gospodarske zbornice pa tovarne Krke gospoda Colariča, tega pravzaprav ne bi bilo. In če zdaj, če rabili smo približno na 4 leta, da smo to umestili, prej je bila že ideja pred 10 leti, pa 15 pa ni to uspelo, zdaj nam je. In kot je bilo že prej z DRSI-ja, smo že imeli vse gradno dovoljenje, pa še vse to, potem je pa tam na tistem območju živo neki hrošč, ki je zaščiten in se je spet vse procedura zategnila, tako da je pa to, da infrastrukturo rabimo nujno, tako kot vse drugo. In ta elektroinfrastruktura je podhranjena, to je, se pravi, omrežje in transformatorske postaje po cel Sloveniji. In v kakšnem stanju je elektrodistribucijsko omrežje, ki ga upravlja Elektro Ljubljana? Sem pa prepričan, da samo lokalna javnost pa v bistvu začuti, kaj pomeni zanesljivost dobave električne energije. Namreč ne poudarim, Bela krajina trenutno je, kar se tiče moči, v celem obsegu oskrbovana in sama priključna moč v Beli krajini trenutno ni problem. Ta daljnovod, ki bi ga zgradili med Črnomljem in Kočevjem, bi predvsem zagotovil, da izpadi, ki se zgodijo oziroma so posledice nekih višjih sil, bi bili krajši oziroma jih sploh ne bi bilo. Novo mesto in Dolenjska imata 110 kilovoltno zanko, ki je nima niti Ljubljana, poudarja Cugelj. Na podlagi katerih ocen pa se pripravijo načrti za izgradnjo elektroenergetske mreže? Načrti se delajo nekako skladno s potrebami. Naj omenim, da so tudi druga področja, sicer jaz zastopam Dolenjsko enoto, vendar če omenim glede na potrošnjo, moramo biti objektivni, da so tudi drugje velike potrebe, morda celo še večje. Mogoče bazen Kamniško-Domžalski, mi spremljamo tudi te potrošnje. Namreč v Dobruški vasi smo sicer super, da smo zgradili RTP, vendar je morda četrtino obremenjen. RTP Mengeš je v 10 letih poln pomoči. Tako da seveda se zagotavljajo predvsem potrebe, ki nastajajo na terenu. Mene in druge gospodarstvenike moti predvsem to, da ni ustrezne strategije ali, če hočete, vizije razvoja elektrodistribucijskega omrežja, pa pojasnjuje Radko Luzar. Mi toliko damo za elektriko, damo za omrežnjeno. Zdaj nekaj se elektrika podraža. Če bi to omrežnjeno vlagali, to so namenske sredstva, če bi to vlagali v infrastrukturo, bi imeli mi v 20-ih, 50-ih letih tako narejeno, kot bi mogli biti. Tudi v občini, mi smo imeli industrijsko cono, elektro predpiše pogoje gradbene, noter tujk cevi za širjenje omrežja. Seveda mi za elektro kot občina ne sme graditi, ker gre v njihovo osnovno sredstvo in on pravi, ja, mi ne bomo odkupili, ker ga zdaj ne rabimo. Če bomo slučajno rabili, bomo pa odkupili. Ne? In to in imamo vode, bi lahko dali vse v zemljo in tako naprej in tega je premalo. Celotna slovenska distribucija z lastnimi sredstvi, se pravi to lastnimi pomeni, da so sredstva, ki jih dobimo od omrežnine, letno nameni za investicije nekje 120 do 150 milijonov evrov. Nacionalni energetski podnebni koncept, mislim, da je dve let nazaj bil sprejet, je nekako opredelil, da bi bilo potrebno za vse izzive, ki prihajajo v Sloveniji, pač investirati 400 do 420 milijonov evrov letno, oziroma na desetletno obdobje 4,2 milijarde evrov.
Seveda pri omrežninah, ki so, in omrežnine so tudi neka socialna komponenta, si distribucija tega ne more privoščiti, oziroma ne, da se ne more privoščiti, tega enostavno ne zmore. Zdaj, v zadnjem času se oziramo tudi po evropskih sredstvih, predvsem trenutno je aktualno okrevanje, se pravi sredstva iz okrevanja, in iz tega se kažejo neke lučke v tunelu, da bomo lahko investirali nekoliko več. Namreč, tukaj bi želel popraviti gospoda Luzarja, kar se tiče obrtnih con. Mi smo pogosto izpostavljeni, seveda v Sloveniji je ogromno občin. Vsaka občina bi imela obrtno cono, kar je seveda prav, da se Slovenija ne centralizira preveč. Vendar iz stališča investitorja infrastrukture je ta zadeva težavna. Namreč občina želi privabiti investitorje v obrtno cono z opremljeno obrtno cono. Mogoče samo primer najstarejše obrtne cone v Novem mestu Cikave. Infrastruktura še sedaj ni polno obremenjena in je bila 20 let nazaj grajena že za to moč. Mi, če želimo obrtno cono oskrbeti, moramo v obrtno cono pripeljati 20 kV mrežje, transformatorsko postajo, postaviti eno ali več, odvisno od potreb. Na to se pa lahko zgodi, da pride v to obrtno cono logist, ki ima 3 žarnice. In na elektro oziroma na infrastrukturcih pa je, da to obrtno cono opremi. S kakšno močjo? Občine, ki pripravljajo, se pravi same občinske prostorske načrte, imajo na začetku zgolj kocke, na katerih pač področje 1 hektara, 2, 5, 10 hektarov, brez v bistvu so usmeritve v kakšno, v kakšno oziroma industrijo oziroma obrt se bo šlo, vendar brez samega programa in investitorjev zadaj je povsem nedorečeno, kakšna infrastruktura bo sploh potrebna. Celotna energetika v Sloveniji je v postopku velikih sprememb. Zaradi energetske krize in draginje je zagotavljanje elektrike in drugih energentov danes zelo zahtevno. Tako se elektropodjetja soočajo s strmo rastjo prejetih vlog za izdajo soglasij za priključitev naprav za proizvodnjo električne energije na distribucijsko omrežje. Večje povpraševanje je zagotovo tudi posledica podražitve električne energije. V letu 2011 smo priključili 100 fotovoltaičnih elektrarn, v 2020 200, v 2021 400. Letos smo, današnji podatek, govorim za novomeško enoto, je 613. S tem tempom, ki ga imamo v tem trenutku, verjetno bomo prišli na 800, kar pomeni, da gre vsako leto za 100% povečanje vlog za priključitev fotovoltaičnih, predvsem fotovoltaik. V tem trenutku imamo priključenih že za 25,5 megavata sončnih elektrarn. Zdaj za primerjavo, elektrarne na spodnji Savi so od 30 do 40 mega. Se pravi, že v naslednjem letu bomo gotovo s priključno močjo, seveda na lep sončen dan, parirali spodnji savskim elektrarnam. Zastavljeni nacionalni in globalni cilji so izjemno ambiciozni. Velik poudarek v razvoju energetike je tudi na distribuciji in kakovostnem omrežju. Preneste sporočilo tega foruma, to omrežje je treba zgraditi pa zagotoviti 500 milijonov evrov na vsako leto, pa bo v 10 letih narejeno. In to je treba začeti delati danes. Nečo. V podjetništvo se moraš odločiti, moraš investirati, moraš narediti. Zdaj je treba državo pritisniti, je treba na omrežnino, ne vem, ki je evropska sredstva, sam je treba narediti. Noben se pa ne upa, sam izgovori, to so, treba rokave zavihati, pa reč, to je program, v 10 letih bomo prenovili omrežje, ga bomo podvojili, da bo
Vse ste v službi, ali pa so v službi ljudi. Vse to vsi rabimo. Zdaj, če nekje je malo več ali pa kje je malo manj, to itak nič ne pomeni. Treba je mreži narediti. Vse ceste, gledajte, Marija Terezija ali Avstro-Ogrska je v Belo krajino železnico naredila, jak je bilo takrat 100 vlakov na dan, pa so jih naredili. Vse deležnike v slovenski energetiki, tako proizvajalce, distributerje kot prodajalce elektrike, v prihodnje več kot očitno čaka še veliko izzivov. Toliko smo pripravili za tokratno oddajo. Hvala, ker nas spremljate. Nove zgodbe za oddajo Smo dobri gospodari so že v nastajanju. Naše vsebine si lahko ogledate tudi na spletni strani www.vaskanal.com, arhiv oddaj Smo dobri gospodari. Do prihodnič, le še lahko noč.